2, 1, začne. Že. Pa smo dočakali. Tisti dan, ko vam bomo lahko razkrili ozadje delovanja portala Izklop. Verjamem, da marsikaterega uporabnika zanima, kdo so veliki šefi, ki upravljajo z Izklopom. Kje, v kakšnih prostorih se kroji usoda vašega in našega najbolj priljubljenega portala. Kdaj bo naš stari portal dobil novo podobo? Kako poteka delo ustvarjalcev in seveda, ali so jedli sir? Na vse to vam bomo danes odgovorili v posebni oddaji Izklop brez cenzure. Pa začnimo. Sedaj se vozimo v etažo izklop.com. Si že malo nervozen. Karavan, si kaj nervozen? Smo pred vrati. Portala izklop.com. Dan. O, zdravo. Dan. Dobar dan. To je torej vaša etaža izklop.com? Ja, to je naša etaža. Pozdravljen. Prvo kar gledi rektorju izklopa, Saša Pelko. Ja. Zdravo. Iz Izklop brez cenzure smo nas obiskali, ker so si uporabniki na nek način zaželeli, da bi naredili tudi intervju z ustvarjalci Izklopa. No, lepo. Pa bi postavil nekaj vprašanj, ki so jih postavili obiskovalci, pa če bi lahko odgovoril. Najprej, koliko je mesečna plača enega direktorja, tako pomembnega portala izklop.com? Ja, ni kaj posebej visoka, ne? Ker če bi bila posebej visoka, potem bi imala tudi vedno drugačni prostorih. Se pa trudimo, da bo nekoč res plača tudi visoka, ne? Obratno so razmerne z obiskom, ne? Zaenkrat. Torej bo čez par let tudi dejansko etaža, tako kot Facebook. Jaz upam, da bo cela zgradba, ne samo etaža, ne? Facebook ima svojo celo zgradbo in jaz upam, da bomo tudi imeli svojo zgradbo, tako tudi plača. A to mogoče v Sloveniji? Nimo primerno. Mislim, da je možno, ampak zaenkrat še ne. Dobro. Izklopici so postavljali vprašanje, kako zahtevno je skrbeti za delovanje Izklopa? Ja, pri nas ima vsak svoje delo porazdeljeno. Vsako delo je tukaj zahtevno. Tako moje konkretno, to je trženje samega Izklopa, skrbeti za vse drugo, razen za tehniko. In seveda je moje delo zahtevno, ampak je pa čisto specifika. Moje delo je zahtevno na svoj način. Delo, ostali sodelavci pa na svoj način, ne, tisto pač tehnika, ne. Koliko ljudi dela na Izklopu? Bom rekel tako, ja, delamo recimo 4, samo na tem, medtem ko pa še ostali moderatorji, ki jih pa približno 12, tako da lahko rečemo 16 ljudi. Gianni, administrator Izklopa, kako se določa administracija na Izklopu? Administracija se določa zelo redko, ne, zaenkrat smo 4 administratorji Izklopa. To so tisti, ki so najožji sodelavci, ki dnevno bdijo nad zadevami. Vsak bo nekaj tudi svojega področja, ampak tako da bo nekaj ne rekrutiramo novih administratorjev. To je zadeva, ko pride ali pa ne. Vprašanje je, če še bo, da je kakšen nov administrator. Morda bo, ampak zaenkrat smo štirje že kar nekaj časa. Apni je postavil zelo dobro vprašanje, kaj je zdaj z Izklopom 2, ker meni nič več ni jasno. To je zelo dobro vprašanje. To je ena, tako bom rekel, en problem, ki nas spremlja že kar nekaj časa. Govorilo se pred dvema letoma, da bo, ne? Govorilo se že pred tremi leti o tem. In za zadeve ves čas premikamo, vedno rečemo konc leta, začetku naslednjega leta in tako naprej. Ker pride vedno nove ideje, radi bi, da bi stvar bila res tipi topi. Se trudimo na tem, lahko vam povem, da se na tem ves čas dejansko dela. Zdaj pa lahko povem, da je v prejšnjo daje, ko je bil Milan Tarot, ko je napovedal 27. marec 2011, lahko povem, da je bil dokaj blizu tistega pravega lansiranja novega Izklopa, tako da mislim, da je imel skoraj kar pravo. Tako da spet ena obljuba, držite me za besedo, jaz pa bom držal tiste, ki delamo. Milan Tarot je tudi rekel, da bo zmagala ženska v Big Brotherju, pa zmagal moški. Ja, ni pa rekel, katerega leta. To je drugo vprašanje. Pri Izklopu pa je letnico napovedal. Je rekel 2011. Ja, ja. Tako da mogoče bo naslednji Big Brotherju tudi ženska zmagala, ne?
bla, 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 bla. To je podatek, ki ga vesta samo Bog in Chuck Norris. Hvala za ta namig, Nakim Fac. Dobro, še eno zanimivo vprašanje je bilo, kdaj se bo nekako kot izklop kot hobotnica razširil, tako kot se je razširil 24ur.com z svojimi podportali. Se bo kdaj? Ne vem, mi smo o tem nič kaj dosti načrtovali, ne. Sicer poznam njihov sistem, tako na zven, kaj se dogaja, ampak nam ni najbolj, bom rekel, ni nam najbolj simpatičen takšen način, bom rekel, širitve. Zakaj? Ker dejansko ne gre za neko realno širitev, ampak v bistvu neko umetno dvigovanje pod portalov, ki nima realne neke vrednosti. Tako da mi zaenkrat ostajamo na izklopu in želimo vse, kaj je možno vložiti v izklop. Prav, pa da še razčistimo enkrat za vsele. Manemoj, izklop.com, Mindak, nemagreška.com, to je bilo vse ob... Ja, ja, mar si domisli, da nas drugi kopirajo, oziroma da mi druge kopiramo, ne. Resnica je pa taka, prvo je bil izklop.com, pol smo pa mi naredili tudi različice za druge države, ne. Se pravi, manemoj.com je srbska verzija izklopa, nemagreška.com je pa makedonska verzija izklopa. In kako so te verzije, kaj? V svetu interneta obiskane? Ja, v Srbiji se zadeva kar dobro prijela, ne? Postaja močan, velik portal, tudi v Makedoniji se prijema, medtem ko se pa tista verzija min.com v angleška verzija pa ni prijela, ker vseeno poskusili smo, gre pa za globalni trg, ki je pač, ki je tako močna konkurenca in tako drugačen od slovenskega oziroma balkanskega, da je prosto se ni prijelo in smo raje opustili vse skupaj. Prav, pa da se razrešimo še enkrat za vselej. Kakšna je zgodba izklop.com, rojstvo? Sedaj je 6 let od nastanka. Kakšno je rojstvo? Odkot ideja, kdo ga je naredil, odkot koda? Dobro, ok, kode, pa te bomo potem se pokovarjali z ostalim, ampak kot je ideja, kako je nastalo? Ja, na to vprašanje bi najboljši odgovoril Bandrej, ki je izklop ustvaril. Danes ga ni tukaj. Danes ga ni tukaj, ker ne rad nastopa pred kamero, tako je dejansko to ostalo padlo na nas. Jaz lahko po teh pripovedih povem, kaj je bilo. Že leta 2003 je prišel na idejo, kjer bi lahko združil te različne zanimive linke na eni strani, pač to, kaj se je navadno po mailih pošiljalo in tako naprej, po raznih forumih na eno stran. To je potem julija 2004 tudi naredil, dal na splet in počasi so začeli pojavljati prvi obiskovalci. Stran je kar postala popularna, obisk je vedno bolj večal in prešla je, rekel, tiste meje, ko je bo treba kupiti nov strežnik in tako naprej in tako naprej. Tako da postala je, rekel, iz ene navadne spletne strani kar močen portal, katerega pa danes obišče 380 tisoč unikatnih ljudi in ki ustvari skoraj 2 milijona obiskov, ustvari 8 milijonov prikazov in tako naprej. Torej se daste katera stran po v Sloveniji? Po obiskanosti smo 10. najbolj obiskana stran Slovenije, ja. To je ja. Po raziskavi MOS. Smo 10. najbolj obiskana stran z 1,6 milijona obiskov. Na forumu sem zasledil, da misli portal izklop.com tekmovati v nominaciji za Viktorja. Ja, prav sem sedel. Zakaj pa ne, v končni fazi, koliko sem opazil, se letos prvič zbira tudi najboljša spletna stran, Viktor za najboljšo spletno stran. In mislim, da glede na spletno skupnost, ki jo mi imamo, jaz neko boljše spletne skupnosti v Sloveniji ne poznam, si mislim, da se tega Viktorja tudi zaslužimo. Ne? Zato tudi delamo na tem, da obiskovalci sklopa za nas glasujejo. Najprej na vrsti nominacija, pol ko bo sklop nominiran, pa se glasuje za zmagovalca. Ne? In tukaj stavimo na spletno skupnost, ne? Ker sicer nekatere berem, da pišejo, da težko pridemo do zmage, glede na to, da obstajajo strani, ki so bolj obiskane iz sklopa. Ne? To je res, da obstaja bolj obiskane, ampak ne ocenjuje se na osnovi obiskanosti, ampak na osnovi popularnosti. Ne? In jaz gledam na popularnost skozi prizmo tega, da imamo skupnost, katera v nas verjame, ki nas rada obiskuje in smo jim všeč. Ne? In od teh obiskovalcev pričakujemo glasove, ne? In potem tudi zmaga, potem naša, to ne bo skupna zmaga iz sklopa, ne bo to zmaga nekega posameznika, ne? Ker pač skupna je tista, katera ustvarja iz sklop. Ne? Na drugih portalih nimate obiskovalcev, ki pišejo članke, ampak to pišejo novinari, pri nas piše to skupnost, vsi obiskovalci tako pišejo članke, to je posebno iz sklopa, to potem tudi Viktor ima drugačno vrednost, kot recimo nek prav, zami si svojo minuto in nagovori, da bo glasovali za Viktorja. Ja, dragi sklopovci in sklopovci, mislim, da nagovor poseben, nagovor ni potreben. Poznate sklop, obiskujete ga, upam vam, da vam je všeč in da vam še bo.
delamo, da je vse boljši, zato mislimo, da si iz tega Viktorja zaslužimo. Je seveda na vas, vi ste tisti, ki boste določili, ali Viktor nam pripada ali ne pripada. Enostavno povedano, v vsakem primeru, če zmagamo, bomo naredili poseben Viktor Sklop Party po tej podelitvi, kjer ste vsi iskreno vabljeni. Vstop pa velja tako, da boste morali pokazati mobilni telefon, na katerem povratno sporočilo, kjer bo pisalo, da ste glasovali za Sklop. Da pa glasujete, pa treba poslati SMS na številko 6767 z vsebino vik presledek net presledek sklop.com. To je to, kaj več ne bi govoril. Mislim, da vsi veste, zakaj je Sklop najboljši. Prav nadaljujemo po Sklopovi etaži, sedaj gremo do Appiona. Je tako? Administrator Appion. Merci. Pa ti čokolado verjetno. Ja, vsi radi jemo čokolado, se zato pa posebno pa direktor. Ja, direktor pa sploh, ja. Samo škatla je pri meni, zato da ne zgleda. Torej, to je tvoje delovno mesto? Ne, pravzaprav, jaz sem iz Ljubljane, delam iz Ljubljane. In se voziš sem? Ne, vsake toh časa pridem, no. Drugač pa se me kontrolirajo online, tako da torej, delam. Kaj delaš ti kot administrator na Sklopu? Ja, jaz sem v bistvu tisti administrator, ki najbolj spremlja forum, ki skrbi za to, da se uporabnike sliši in podam informacije naprej, predlagam, delam analize glede na to, kaj se dogaja, kakšne so številke in potem pač podam programerjem mnenje, kaj bi bilo treba narediti, kar zdaj je možno narediti, se naredi, kar dobro, ne. Skrajšamo ta del, torej si deklica za vse. Ja, pravzaprav. Na nek način, v administratorski ekipi si deklica za vse. Ja, tako je. Ja, torej dobivaš pritožbe uporabnikov in tako dalje, ja, vidim, zaseden si. Zaseden sem pa non-stop. Kaj, pritožba? Ni, ok. Upam, torej dobivaš pritožbe uporabnikov in tako dalje. Dobivam, ja, dobivam tudi pritožbe, odgovarjam, kakor se da na pritožbe, na e-maile odgovarjam. Stavnico vodi. Dobro, ampak ok, kakšne so pritožbe navadno na Sklopu? Počasih gre za kakšno pomankanje kakšnih funkcij, zdaj recimo to iskanje slavno na forumu, ki je bilo dolg časa pač zaželjeno, smo nekako uredili, vsaj delamo, ampak jaz tudi mislim, da dela recimo dober. Zdaj ostale stvari pa so po moje bolj osebne narave, a ne? Če komu kaj ne paše, se pač pritoži, zlije svojo jezo, ker pač vsak lahko kot Janez Novak nekaj napiše na forumu, zdaj, če se pa uradno predstavi, se pa ponavadi tudi nihče ne pritoži. Ja. Dobro. Si jedel sir? Vim, imaš prto. Ne, jedel sem čokolade. Pa jete sir? Pa jaz tebi vprašam. Ne, pa jete sir tukaj? Ja, no. Jaz sem ga jedel, no. Si? Ja. Ok. Dobro. Kje si se pa ti pridružil administracijski ekipi? Kdaj? Kako je to zgledalo? Jaz sem se zadnji pridružil administratorjem, mislim, da nekje leta 2006-2007. Začel sem kot link mod, pravzaprav. Potem sem pa pač veliko sodeloval s fanti, pa sem napredval, recimo temu. Kako je to zgledalo, to napredovanje? Kdo te je predlagal? Kako je to zgledalo? Ne vem, kakor se spomnim. Enega jutra si se zbudil in enega sem imel administrator titula. Pravzaprav je bilo res tako. Je bilo res tako. Zdaj ne vem, koliko so se že prej pogovarjali o tem, no. Ampak bil sem veliko v kontaktu z šefom takrat in sva neke strategije pač razpravljala gor dol. Tako da očitno so videli, ne vem, neko prihodnost, ne vem, kakorkoli in so me sprejeli med administratorsko ekipo. Kot deklica za vse, ja? si tudi... Tvoj šef. Ja. Urednik oddaje pravzaprav, ja. Tako da ja. Sklopi sem zelo dobro in vprašanje je tudi bilo vmes, kdaj boste menjali voditelja? Ne bomo menjali voditelja, zato ker mislim, da upravljaš dobro delo, no zdaj, če je 5 ljudi, meni, da ne upravljaš dobro delo, ogledal je pa 20 tisoč, mislim, da ta procent torej zelo majhen. Torej, še te bom lahko v nedeljo ob 3 jutro klical in ti gnjavo. Lahko, vsej sem navajal. Super. Ok, eno čokolado sem že vzel in se obračam k glavnemu tehnični vodja portala izklop.com. Je tako ali ni tako? Vidim, da imaš tukaj vse od grafične kartice,
Potem do strojčka za... Kaj to? Vrtanje, vezi. To imaš za, verjetno za server, sklopo. Ja. Aha, si ti popravil, da si sklopo server? Ja. Aha, ne, v bistvu se ukvarjam še z elektroniko, pač, pa ker je pač tu primern prostor, pač opravljam to čas, tudi prej popoldan. Na delovnem mestu portala izklopi, kako jim še delaš ti svoje stvari zraven? Ja, v bistvu imamo drsni delovni čas. Kako to zgleda? Zgleda tako, da pač v bistvu konkretno za mene, v bistvu moram odpravljam probleme, torej ne dela izklop, treba pogledat, je kaki bug, ki se v bistvu odpravlja takrat, ko pač pride do problemov, ne od 8 do 3, ne. Teda pač moram prijeti, da včasih prijem malo kasneje, pa včasih tudi malo kasneje grem, ne. Torej, na nek način tudi, če je izklop hacknejo, ja. Ti popravljaš zadeva? Ja, tudi ob 3 zjutraj, če je treba. A, torej te šef kliče in te zbudi in recimo, ti moreš ja, biti recimo, na volju in popravi zadeva. Ja, recimo, ali pa jaz pogruntam, ali pa ne vem pač. Torej, izklop verzija 2, kdaj bo sedaj tukaj, ti verjetno bi znal najboljši povedati točen datum, kdaj je lahko izklop verzija 2? V bistvu trenutno programirajo izklop jaz pa Andrej, ki ga ni, tako da njega bo treba tudi še posebej vprašati enkrat. Zdaj v bistvu jaz bi to razdelil na dva dela. Ne? Prvo je ta, da se pač izda izklop 2 z malo poboljšanimi funkcionalnostmi, ki so zdaj, in pa pač predvsem boljšo kodo, torej da dela hitreje, da se da potem skalirati na več serverjev, pa take stvari. To bi v bistvu tu nekje, ko je Milan napovedal, ker vseeno vemo, Milan je neka avtoriteta na tem področju. Mogoče ne čisto, nekdaj je napovedal, se spomniš? Mogoče ne ravno tisti datum, mogoče ne ravno 27, ampak tu, tam konec marca. Delamo potem na tem, da bi pač dodajali funkcionalnosti hitreje kot zdaj, ne, ki je v bistvu nismo, ne. Kakšna tvoja plača, glede, da si zaposlen na izklop.com, verjetno mora biti bajna, glede na to, da ima na Facebooku bajne plače? Ja, ja, ne vem, sej, vozim Ferrarija, živim v vili. O, ja. Jahta, mislim, definitivno, ne. Je. Ja, ja, ja. Tehnično so tudi spraševali, v kakšni kodi je trenutni izklop pikakom napisan? V PHP-u, za bazo se uporablja MySQL in pa zdaj v bistvu zaradi povečanega obiska napram temu, kar, za kar je bil izklop dizajniran, smo pač uporabili še memcache in podobne stvari, ki so pač za pohitrite delovanja. Ne? Ok, ne razumem, ampak v kakšni kodi bo tem napisan novi izklop pikakom? Podobno v PHP-u. Baza bo, je abstrakcija narejena takšna, da se lahko potem baza zamenja za kaj drugega, zdaj trenutno se ne more. Ne? To je v bistvu napisano bo v istih tehnologijah, bo pa uporabljeno, no, mislim, tudi PHP se v bistvu razvija s časoma, iz pred 6 let do zdaj se je dosti razvil, ne? Bo pač uporablja nove tehnologije v tej tehnologiji. Ne? Kakšne prednosti bo izklop verzije 2? Tehnično bo lažje vzdrževanje, hitreje bo delalo, skalabilno bo teda v primeru, da bo recimo en server premalo, lahko dokupimo še enega, pa se da dokaj preprosto potem uporablja 2. Kar se pa tiče uporabniških funkcij, bo pa v bistvu zelo boljše bo narejeno ocenjevanje raznih prispevkov, lažje bo zadministrirati, ker tako so v bistvu prej povedali, ne dela se toliko na kvantiteti povezav in pa forumskih postov, ampak se v bistvu bolj dela na kvaliteti. Ne? In v bistvu razmišljamo tako, da bi se dalo nekak nagrajevati tiste, ki pišejo kvalitetne prispevke in pa pač ignorirati ali pa kaznovati tiste, ki... Torej, ni izklop.com neka templata CMS-a, ki jo lahko kupiš nekje, tako kot je omenjeno? Ja, možno, da ne že kje lahko kupiš kaj podobnega, ampak konkretno izklop.com pa ni. Dobro, ekipa, hvala za intervju. Vsakima posebej. Urednik, se vidimo. Gospod direktor, včas mi je bilo, da sem vas lahko videl. To je to. Lepo se imejte. Kaj pa je to? Šala na tvoj račun. Kdo je dal to gor? Kad to bom vzal. Adio. Adio. Kuj? Ajde.
kaj vam še naj povem za na konec? Tako ali tako je bilo že vse povedano. Želim vam srečno novo leto 2011, veliko zdravja, sreče, ljubezni in bla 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 bla, vse kar boste dobili napisano v vseh 255 SMS-ih od prijateljev, vam želimo tudi mi. Oddaja Izklop brez cenzure in portal izklop.com. Imejte se lepo do prihodnjič. Drugo leto enkrat. Čau. A ja, pa ne pozabite glasovati za Viktorja. Ne sme nam ujeti. Čau.